Slava Vojvodine Kranjske je eden od simbolov slovenstva, temeljni kamen slovenske zgodovine, polihistorsko delo, ki je izšlo leta 1689 v Nürnbergu v Nemščini in velja za največje delo barona Janeza Vajkarda Valvazorja ter še danes za eno najpomembnejših znanstvenih delov Sloveniji. Prvi prevod v slovenščino so predstavili v Novomeški galeriji Krka. Odločili smo se zato, ker še ni bila zadeva prevedena, bil je čas, da jo nekdo prevede, bilo je več poskusov, ki so se na žalost izjalovili in pač en poskus je mogel uspeti in na srečo je bil pač to naš. Že takrat, ko je Slavo prvič izdal Valvazor, je šlo za projekt izjemnih razsežnosti. V tistem času je bila ta zadeva malo drugačna. Slava, v bistvu to je polihistorsko delo, v bistvu deželna kronika je bila v moderna, zelo moderna v tistih časih, tako da so vse pomembne dežele imele tako kroniko in tudi pač Kranjska jo rabila. Zdaj pred Valvazorjem je že začel podobno zadevo delati dr. Šenleben, Karniola antika et nova. Prišel je nekje do leta 1000, Valvazor je bil pač takrat njegov pomočnik. Šenleben je umrl, Valvazor mu je mogel na smrtni postelji preseči, da bo nadaljeval njegovo delo, ampak potem je Vajkard to, ki je obračal okolje, ugotovil, da najbolj še enkrat začne in je še enkrat se spravil delati na novo in je pač naredil Slavo Vojvodine Kranjske. Sami prebivalci Kranjske pa so ga sprejeli nekoliko drugače. V bistvu zgleda, da ni bilo preveč navdušenja takrat. Vsaj glede na to, kaj je zbiral denar okoli. Pač denarja, sponzorjev, ničesar ni mogel dobiti, zato je pač tudi na koncu neslavno propadel, bankrutiral. In tudi to njegovo pričakovanje, da bo mogoče to nek bestseller, se mu ni izpolnilo. Ne? Tako da prodal je kar nekaj tega, ampak si tudi stroškov ni povrnil. Je pa to knjiga potem, ki je mogoče kasneje prišla do veljave s Krajčevim ponatisom, zdaj pa pač, ko mi prevajamo to zadevo, šele končno vidimo po 300 letih, kaj je dejansko Valvazor naredil. To vseobsegajoče delo, ki je med drugim tudi najbolj citirana knjiga vseh časov pri nas, se dotika vseh področij takratne znanosti. Se pravi od biologije, geografije, zgodovine, botanike, antropologije in tako naprej, pač vse do teologije. Naredil je pa delo v bistvu en človek sam s svojim urednikom, pa pač z svojimi veri, svojo knjižnico. V bistvu delo, ki ga mi nismo sposobni več narediti z računalniki in z vso današnjo tehnologijo. V bistvu vse to znanje, ki ga je not zbral, je popolnoma nemogoče, da bi si zdaj le en človek sploh predstavljal, da bi lahko kaj tazga naredil. Dejansko on je tudi celotno Kranjsko prehodil oziroma takrat prejahal. Vse skice gradov, vse je njegovo delo, z vsakim človekom, ki ga srečal, se je pogovarjal. Tudi sama razdelitev dežele se je takrat precej razlikovala od današnje razdelitve v Sloveniji. Kranjska je bila razdeljena na 5 enot. Prva enota je bila Gorenjska, potem druga enota je bila Dolenjska, tretja je bila Srednja Kranjska, potem je bila Notranjska in pa Istra, pač tisti del Istra, to je vzhodna polovica, ki je bila takrat pod Kranjsko, medtem ko zahodna polovica je bila pa Beneška. No, zdaj se boste najbrž vprašali, kaj je to Srednja Kranjska, namreč Dolenjska je segala od Save do Krke, medtem ko tisto, kar je bilo pa zahodno od Krke, oziroma na drugi strani od Krke, z vašega stališča je bila pa Srednja Kranjska, ki je obsegala med drugim tudi Kočevsko in pa Belo krajino. Svoj del knjige pa je seveda posvečen tudi današnji Dolenjski. Opisani so recimo vsi gradovi pa in tako naprej. Ne. Skratka, tisto, kar je bilo potem Dolenjska, je segalo recimo do, če gledamo, kaj je bilo na meji, recimo grad Soteska je bil na meji, potem Žužemberk je bil nekje na meji, ne, ki je pač nad Krko in tako naprej. Skratka, vse te stvari so opisane, na kratko so opisane tudi razne vasi, ki še danes obstajajo, potem vse doline, ki so, tako da v glavnem seveda pri kakšnih krajih tudi piše kaj ne ravno lepega, ne, recimo tam pri Blatu, ne, to je tam pri Grosupljem, piše, da ima pač popolnoma upravičeno to ime, skratka, ni dosti je tudi takih ironičnih pripomb. Napisal je tudi, da so Dolenjci dobri in pridni ljudje, ki živijo večinoma po vaseh. Med mesta na Dolenjskem šteje, rekel, recimo Litijo, pa en del Ljubljane, ne? Potem pa Višnjo goro, Kostanjevco, pa Novo mesto. Nov prevod Slave Vojvodine Kranjske obsega več kot 4500 strani velikega formata, 528 bakrorezov in 24 prilog.